Jaz sem prišla v kugi v razred, ker se rada učim nove jezike in ker so moje brate pa sestre tudi v kugi v razred hodile in hodijo. Veliko režemo in ker se veliko jezikov učiš. Slovenščina, italijanščina, nemščina pa angleščina. Ker bomo potem tudi rabili v poklicu mogoče. In tudi razredna skupnost je zelo velika in se z vsakim fajn razumemo. Najbolj všeč so mi jeziki pa biologija, ker imamo fajn profesore. Ja, je težko, ja. Meni mi tudi zelo ugaja, ko gremo na ekskurzije. Kot mi smo bili lansko leto na Irskem. V prostem času radi igram košarko s prijatelji. Imamo tudi Slovence in Italijane v naši ekipi. V domu, ko imamo prostni čas, gremo nogomet igrat. Tu spoznam veliko različnih kultur iz vseh držav. Po mojem je aktivna uporaba jezika najvažnejša, ker brez branja ali govorjenja se nikoli ne bomo naučili jezika. Zato je tudi tako važno, da gremo v inozemstvo. Jaz, na primer, sem bila zdaj pol leta v Sloveniji in meni je to zelo ugajalo, da sem se na ta način lahko še bolje naučila materni jezik. Jaz pa sem tudi bila v inozemstvu in sem pridobila veliko novih prijateljev. Ampak ne samo to, da gremo drugam, tudi to, da imamo tu učenke in učence iz Slovenije in Italije, je zelo važno, ker se tako učimo drug od drugega. Meni se to sploh vse skupaj super zdi, da se učimo v šoli toliko jezikov in jaz bi tudi rada enkrat imela študij, bolj poklic, kjer potem lahko jezike uporabljam. Znanje jezikov mi zelo koristi. Doma imamo podjetje in tako lahko že sedaj izkoriščam svoje znanje. Poleg tega pa se ukvarjam tudi s kolesarstvom. Tekmujem po celotni Evropi in tako lahko izkoriščam svoje znanje jezikov. Ob stičišču treh velikih evropskih kultur pomeni vraščanje otrok v medsebojno razumevanje in sožitje posebno vrednoto. Midve prihajava iz Bilčovca. To je na južnem Koroškem. Meni je ime Gaša Kristina. Jaz sem pa Anja Bosjančič. Obiskujeva kugel razred. Mi kjamo Olivia Autiše, abitava al Brune in un paese di montagna. Anche Kugi passava qui le sue estati. Queste sono le montagne, le Alpi Giulie. To so Julijske Alpe. Te se niso spremenile, jaz pa dovolj več. Sedaj pa študiram politiko v Trstu. Ko sem jaz prišel v Celovec, sem govoril samo po italijansko. Sedaj pa govorim štiri različne jezike. Študiram socialno delo v Trgu Feldkirchen. In trenutno sem za 8 mesecev v Afriki, v Tanzaniji, kjer delam praktikum, prakso. Kugel razred mi je pač ostal v spominu kot kraj srečanja, učenja in kraj tolerance in akceptance. Študiram tukaj v Bologni mednarodne odnose. Kugljeva izobrazba mi je dala zraven to, da gremo tuje dežele, komuniciramo v tujih jezikih, kot bi komunicirala v svojem jeziku. Študiram v Bristolu v Angliji in študiram arheologijo in antropologijo. Kugljeva izobrazba mi je dala vpogled v različne kulture in kako ljudje iz različnih kultur živijo, njihove vrednote in vse to, kako jih prepoznati in jih tudi spoštovati kot raznolike od nas ostalih. Študiram v Celovcu matematiko in italijanščino, trenutno sem pa za pol leta v Bologniji, ker po mojem mnenju je zelo lepo znati jezike in to je v bistvu tudi to, kar mi je dal kugel razred. Trenutno sem civilnik pro Caritas in oktobra bom pa šel v Ljubljano študirati. Jaz sem najbolj profitiral tem, da sem postal zelo fleksibilen, da sem se naučil prilagoditi drugim kulturam, tudi ker so nas poslali okoli po celem svetu in tam sem preživel teden ali sem par dni po družinah, ali to je bilo v Rusiji, ali Angliji, Sloveniji, predvsem v Italiji. In tam sem pač mogel govoriti s ljudmi in tako se naučiš marsikaj. Študiram v Ljubljani, slovenščina in primerjalna književnost. Ekskurzije, ki smo jih imeli v času našega izobraževanja na slovenski gimnaziji, so bile ne samo lepe in zanimive, ampak so tudi k temu prispevale, da smo se res dobro spoznali in s tem se je razvila ena skupnost in vezi, ki po mojem
vem, jih ni mogoče tako hiter raztrgati. Hočem reči, da smo se res dobro razumeli in smo bili nekako kot velika družina. Študiram ruščino in francoščino v Bologni v Italiji. S tem, da smo se srečavali s partnerskimi šolami v sosednjih državah, sem nekako spoznala, da življenje v Avstriji ni edino središče sveta. Študiram na Dunaju, mednarodni razvoj in francoščino. Ja, za me ta šolski čas se mi zdi že zelo daleč in iz te distance morda vedno malo idealiziramo, ampak mislim, da je za me vseeno bilo zelo dobro, da sem bila v Kugevem razredu, ker so me jeziki že vedno zelo zanimali in sem pač tudi zdaj vedno bolj opažam pri študiju, kako važen je jezik in kako zanimiva je ta struktura jezika in kako naše mišljenje in bitje človeka bazira na tem znanju jezika. Trenutno študiram arhitekturo v Švici, v Curihu. Že to, da sem spoznal eno manjšino Slovencev v Avstriji, na Koroškem, je lepo, da se te manjšine tudi spajajo v takih projektih. In to lahko samo prinese nove ideje, nov navdih. Iz mojega razreda grejo še tri drugi v Kugijev razred. Odločila sem se za Kugijev razred, da se bi naučila še več jezikov, naprimer italijanščina ali angliščina. V prvem letu imaš samo italijanščina, v drugem letu? Ne, mi imamo samo dve uri angliščino, ampak italijanščino imam lahko matematiko, tudi italijanščini. A ja? Ja. Veselim se tudi na to, da bomo veliko potovali. Thank you.